nogama in lagano plis uši. Vasa zlaka šalica, oče se pozdravlja i razmače... Kaj ga na all together now? Alpa, all together now, kaj ga na? Ajde, gremo po vrsti, pa zakaj se ne začne še? Gremo naprej. Jaz bom prosil Arjano, da, ki je sestavila filmski program, da otvori... Kaj pomeni kaj ga na prevod? Kaj ga na prevod pomeni? Omleta. Arjano! Izberi. Stopi. Ena, dva, tri, štiri, pet. Slušaj. Ne, ne. Prisem. Poslušaj. Prisem. Ti si ti pet. Oče da vrže jajce. Samo stavi se. Samo se stavi. Pet. Zdaj pa si izberi. Enega od te. In mi pove, kjer ga boš ciljela. Predsednico. Bom ciljela desno. Tu boš ciljela. Desno. A lahko kdo od naših predsednik to ljudem? Jana je izbrala tarčo in bo otvorila performance All Together Now Kajgana. Tukaj piše na prvi strani. Župan občine Koper Boris Popovič ni častni pokrovitelj prireditve. To je treba istočasno reči, ob tem, da se zahvaljujemo občini za 10.000 evrov. Kaj bo častjo financiral samomor? Pa ne more financirati, da ga jajče. Ti samo dele. Tu. Isto trkoč. Daj mu jajce. Ja zemam. Ti izbereš pred teba dvema. Ti pa drži, jaz nijam več kaj izbirat. Ne cvikaj, da te bom zadel. Ti meči, tata. Smo v Kopru, ura je tam nekje proti deseti in potem, ko smo si ogledali, kaj smo vidiči danes po noči ušpičili, smo se odločili, da bomo kupili srdele, najbolj sveže. Kako si vedel, da so srdele? Sveže. Tako so ta prave. A to se ve iz izkušenj. €120 sem tu kupil. In potem je on prišel, ki je mojster. In ko sem mu pokazal ribo, je rekel, to so ribe, ki so 4 dni stare. Ker on ve, kako ribe kupiti, jaz sem se pa zadnji zajebo, mi je potakno 3 dni stare ribe za €23 kila. To sem vam moral povedati. Ne, gledajte, bile so taki, da smo jih komaj pojedli. Kako ocenjuješ tole tržnično ponudbo, ki je bila, glede na velikost mesta, glede na... To, kar je bilo danes, to, kar je bilo 5 let nazaj, to, kar je 15, to je pa 20 nazaj let, to je neprimerljivo. Morje je, ne samo, da se ga intenzivno ubija, ampak že gre proti meji mrtvega morja. Za tako velikost mesta in za vrh sezone, pa je to nikakršna ponudba, to pomeni, da zelo malo ljudi kupuje ribo, to pomeni, da zelo malo ljudi ve, kaj je ribo, to pomeni, da zelo malo ljudi je ribo. Ali še kaj? Zdaj
Vse je otvorjeno in zdaj bomo šli tukaj in do vseh in bomo naredili performance. Koliko da je jednako, da je tašno, kada jemeš malo jajka? Dobro će isto. Hoću da jem jaz, tako kaj? Dajam tebi, izvolj, jaz te učistam. Ne, samo da sam upravo, Aljana. Jure, a gre za ramen, prosim, pomaga. A Bog dom! Noće. A nobe noće? Daj, no, prosim, lepo. Dimitrija, Rupla, nobe noće. Upita. Gremo naprej. Franca Kangnerja. A je kak Štajer tukaj. Aaaa! Tu! Dobro. No ne dva! Enega, sve nimam... Malo tu! No odpadu! Koliko jajca? Gremo! Dobro, sana derja bo hrvatski državljan. Ti ovladaš tehnike. Ovo sam... Zajemno vnucanje, da bi povedi, prosim, ti začni. To odprtost, to sem se jaz prvič srečal pravzaprav, ko je bil tle še zavod za odprto družbo. Zdravc, najlepša hvala. Brez komentarja, varjo, močnih, da kako razumeš formulacijo odprtost, kulturne Slovenije. Ja, jaz bi se najprej kar na zdravca navezala, ker mene tudi z velikim pesimizmom navdaja ta smer zapiranja. Vse mislim, da isto me pa mede tudi tole, odprtost kulturne Slovenije. Kaj tebi pomeni odprtost kulturne Slovenije? Jaz sicer res delam v javnem zavodu, ampak nisem pa tam redno zaposlen, ker je ravno prejšnji teden neka birokratka na ministrstvu odločila, da sem ne zaposlil, tako da se ne bom tam zaposlil. Bi pa vse mogoče rajši, kot iz neke svoje perspektive. Gregor Golubic, hvala. Kdo bo Ivana Zidarja, nekdanjega predsednika uprave, Slovenija ceste. Kdo ga bo? Ivana Zidarja, kdo ga bo? Isto Krkoč. Dobro za mene nisi. Naprej! John Kerry, državni sekretar ZDA. Maybe some American tourist here. John Kerry! Včasih si bil v Jelinčičevi stranki, potem pa si se razšel z tem človekom in z njegovim političnim mišljenjem. Kje je tvoje politično mesto v sedanjosti in kje je v prihodnosti? Ja, jaz sem se z njim razšel, ker je on je spreminjal svoje stališča. Od svojega programa mogoče 20% vedno bil enak, ostalo je pa spreminjal po lastnih interesih in tle se nisla ujela. Nimam rad tistih, ki svoje stališča spreminjajo. A veš, zakaj nosim te šlape na kolenih? Povej mi. Ja. Zato, ker nasprotujem dojemanju in razvoju lokalne samouprave kot uprave enega samega. Potem ni samouprava. To je absolutizem. Jaz se tudi z njim ne strinjam. Boš šla spiti enega na zdravje, Ivan? Seveda. Vse sem ga prej videl tukaj, bomo šli. Za Boša se pa kdo našel? O, temu bi pa tako jaj se razvoj. Evo ga, Joj, Gunič. Izjemo pa. Bravo! Lukinja, namestnika komandirja Šercevne brigade, je zdaj vrgla. Kdo bo Mario Draghi? Draghi. Draghi. Predsednik Evropske centralne banke. Potrebno. Za minutku
Marko ali pa dve najviše. Ja se lahko pogovarjam. Zjavne piše smo, ne? Pa mi se nekaj zjavne na nama. Ja, jaz bom dal idealno med delo. Samo gledaj, bote tako, nič pauze. Delamo, hej, dragija! Dega, dega. Tiči ga. Vidimo tu se komunikacije, performance, povedite za kakvi kletar. Kandidate, kandidate, ki jih jajčimo. Jajci. In s tem... Marko pojde. Delamo isto performance pomreta. All together now. Kaj vas je zanimljivo? Kje se nadejate od tega performansa? Kakšno povratno reakcijo? Da bomo ujeli več jajc, da jih odnesemo svinja menega našega prijatelja, kmetovalca, ki ga pesti huda kur, suša ga pesti. Branko Grims, poslanec SDS. Evo ga, kameraman. Gregor Viran. Dobar. Nataša Vodušek, slovenska veleposlanica, ki je počakaj, lepo se postaviti, ja, počakaj na znak, ja. Kaj če fanim? Stopi malo bliže. Njo, ne mene. Zdolčo? Njo. Se ti piše spod. Te veleposlanica je nekaj. A ja, ja. Zdaj, ja. Tu. A to moj, kje? A ja, ja. Ne, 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 samo smanji dušu, ne. Kdo je še za Igorja Bavčarja? Kdo ga hoče še Igorja Bavčarja? Veliko nas je. Vsi. Vsi. Kaj gre, ko bi dobro razumal? Ajde, dem pa ga daj ti. Časi, ne preblizu, tam dolje! Ne jebi! Ko te jebem, idiot? Pa koga jebem? Da me prišu zjebati iz traversi. Drekal sam te glove. Katarina Kresal! Hvala Ksenija, ker si se odzvala na naše vabilo na oslovanje. Koperground 2013 imaš dopust. Koliko znese zdaj tvoj dopust? Ti imaš že maksimalni dopust. So nam omejili. Kdo vam je omejil? Ja, vlada, ne? Janševa, Janševa je omejila na 35. Ja, ja. To je varčevalni ukrep. Ti si producentka. Ja. In kaj je to pravzaprav delo producenta? No, producent se v bistvu ukvarja z zvokom. Producent, to je tisti, ki da denar. Prej jaz sem glasbena producentka. Ti si glasbeni producent. Kaj? Misliš o... Kaj misliš o sami mestni občini Koper? Kateri si državljanka in imaš kakšen odnos do te občine? Imaš kako stališče? Jaz mislim, da bi se mestna občina Koper morala bolj ukvarjati s tem, kaj bo nudila občanom, kot s tem, kaj bo nudila turistom. Ker mislim, da smo občani mestne občine Koper zelo prikrajšani. To je super, to je super. Ni to super, ne? In jaz sem pa rekel, da se meni ne zdi to prav nič super, zaradi tega, ko vidim, kako mladina hodi v kurac, a oni pa milijone mečejo noter v zive. Kaj ti misliš o družbi sedanjega časa, o občini, o državi, o Evropski uniji? Imaš kako mnenje ti o tem? To niti ni boljši jutri. Ne, ker ne vem, če imam mladina kakšno perspektivo oziroma če se vidi v tem svetu. Poleg tega mislim, da so vrednote, ki jim jih ponujamo, napačne. Super, super. Tup. Alenko smo že? Hillary Clinton! Kak Amerikanec? Zoran Janković! Daj ga Janković, agresen, no? Franco Juri. A bog dol, Franco.
Branko, Juri! In to me boš slikal, ko se bom spekal in pojedel. Pojedel zato, da boš se ti in tebi podobni, da se boste zgražali, kakšno delo. Kaj ga na omlet all together now? Ali kaj? Za, treba je samo premisliti, koga bomo še prešparali. Tanja pa mlada je tata, ki bi jih prešparil jaz. Tako če se treba vprašati, kje bi raje še. Ker mi imamo še za eno sobo mame. To je vse. Je še malo speči. Zakaj je še malo, da bo čisto suho? Ja, more. Sem bil že v bolnici. Pred 3 leti, ker sem jedel... Ker si jedel kaj? Verjetno hrenov, ki je pokvaril. Aaaa. Pa jajca, ne vem kaj je bilo, nekaj kazi je bilo. Ne veš niti kaj je bilo? Ne vem, ja. Nekaj sem začel šalpati in potem sem začel bruhati, šalpati, bruhati. Dehidriral sem. Malo jogurta starega, en teden. Jogurta kaj? En teden starega, pretečenega. Prinesi ti. Ne, tle je, boš. Reki si na takih hrani. O, to je dobro. Bravo. Bojana, boš ti malo jajca. Lahko garantiraš, da bo to pojedeno. Grem druge stvari delati. A ti ne greš dol? Kam? V pakovnico. Sam grem, kaj? Sam grem. Sploh grem, kaj? S kakšno žensko, verjetno? Ne grem, tudi z moškim. Usporedi onaj trenutak koji si ti doživio, znači da si ga kao hiperliberalno shvaćanje televizije Sarajevo naspram vama kao tvorcima emisije To priča nadrealista. Dakle, 89. u sistemu. Nemoguće usporediti to sa današnjim trenutkom, to je sad moja interpretacija. Slobodni smo i demokratični. U demokraciji smo parlamentarnoj. U neoliberalizmu. Liberalizmu, ne. Neoliberalno kapitalizmu, opet liberalno. Izrazio neku svoju sklonost ličnu ka zatvaranju. Htio na jezik položiti da je jednoumlje bilo liberalno, ovo sad, liberalna stvarnost. I sad bi ja htio da znam tačnije ili točnije šta si ti mislio tu reći da si mogu svoje, da ja mogu nekog poskopća to. Znaj bi ja osrno ti čas je bio ranje za prt, jer me kriteriji za prtost, ali za prtost nekako ne zanimaju već. Nije problem biti prt.
problem je za me da je kriterij je praktički tržna vrednost. Mislim da, recimo, evo, zdaj smo tle, 2, 4, 6, 8, 10, nas posluša Enga. Znači, naša tle tržna vrednost je niska. Če bi nas zdaj poslušalo, ne vem, par tisoč ljudi, još bi naša tržna vrednost bila uvijemo visoka. To tvoje prašanje, kateri zdaj pokušavam spekulirat, mi je vrnilo ovaj koncert na koncu skupine katera se kliče Žižek Kaj. Žižka hlače. Žižka hlače. Pa evo recimo Žižka bi zdaj u tih pogojih naših poslušala dobrih 2000 ljudi. On je tržno vreden. Mi tržno nismo vredni. Ja zgotovo bi toliko prt da sam tržno vreden, ja bi morao ene kompromise narediti moralne sam sabom. Dobno, ti bi, gospod Brecelj, znaj morao igrat neki tralala hop pop da bi dvignuo svoju publiku sa 50 na 5000 ljudi. A si ti za to? Nisam. Evo vidiš. Jer v tih časih ni tolk štelo, ali te posluša 50 ali 5000. To kar je štelo je v kateri meri si ti sposeben, odločen, biti drugačen od enega režimskega, ene tako neutralne vrednosti, kolik si gor, dol, stran, kolik si svoj. Zdaj, da bi ti bio drugačen od neutroma, tržne vrednosti, a ne režimskega neutroma, či boš vse samo neko merče. Ali mogoče verjameš da je to tvoje glazbeno tra-la-la-la-la, tvoja neka vera, tvoja religija glazbena, u tem rata je nekakšna tam Gaga, Laga, Madonna, ne vem kaj, mislim. Se je nanašalo na sporočanje, ti si rekao, slučajno je nekaj milijona ljudi se je strinjalo z vašimi izhodišči, jer ti strajaš na to, da je potrebna poanta. Komu je mogoče se sploh kaj sporočiti? Da. Tak, eto tako, to... Ja, ja. To so časi brez idealov. Mislim, u kurcu je. To ja bi, recimo, ukinio banke. Ti... Povedal pa bom, da nismo najavili nekaj, kar smo izvajali, to je poslovanje z znamenitimi. Najavljeno ni bilo tudi, da bo sta Marko Kovačič in Rok Mohar izdelala dva oslo možička, ki sta v središču suše in siromaši duha in materijala. Ona dva sta, tako, ta dva oslo možička sta v jedru tega procesa, katerega žrtve oziroma katerega povzročitelji so tudi novinari in novinarke, predvsem pa njihovi uredniki in urednice. Pamet povem, ona je rekla, dva jurje je tisto, dober jurij bo prostor, to je tri jurje. Seveda. Po zaslugi. Če imaš plakate, pa brošure, pa dizajn, pa ne vem kaj ima. Seveda, plakati, pa se košta. Uporaba projektorja, pa ne vem kaj ima. Kako? Kakšna uporaba projektorja? Projektor je posodila stranka Akacije. Plakatiranje je bilo drago, ampak lahko, da bomo dobili popust. In bo postalo skupaj s plakati 1500... 1500 evrov bo stalo. Ampak lahko, da bomo dobili popust. Stalo skupaj s plakati 1500... 1500 evrov bo stalo. 1500 evrov. 1500 evrov.